Delegacija mestne občine Celje v sestavi Valerija Kmecl, Romana Zabre ter mestna svetnika Jožef Bučar in Marta Mikša je na mestnem pokopališču v Celju prižgala sveče na grobovih umrlih častnih meščanov Alberta Sirka, dr. Josipa Tominška, Staneta Kokalja, Fedorja Gradišnika, Blaža Pristoška, Frana Roša, Janka Orožna, Franca Kača in Rada Jenka. Mestna občina Celje se vsako leto pred 1. novembrom poleg spominskih komemoracij spomni tudi umrlih častnih meščanov.